energetski problem, ki je tik pred nami, ni zgolj zaradi Putina. Ne da se ga reducirati na to, pa je treba upoštevati tudi našo, pa mogoče še zlasti nemško odvisnost od ruskih energentov, oziroma sploh od fosilnih goriv kot takih. In tretja stvar, ki je pa čist naša stvar, in to je pa dopustno špekulacij na evropskem trgu. Recimo na borzah špekulacije niso dopustne, kadar cena preveč varira, se trgovanje ustavi, medtem ko energetski trgi, tako kot so konstituirani, tako kot so oblikovani v Evropi, to dopuščajo in drugi znajo to uspešno regulirati kot mi. Tle imamo prav srečo, da imamo takšnega predsednika vlade, ki je lahko drugim predsednikom vlad in tudi komisiji razložil nekatere od teh zadev. Zaradi tega je diapazon tega, kaj je možno narediti v Evropi, precej širši in je postal tudi evropski igralec.